Čau, sem Maša Plaznik iz Žarka sreče in tale kratki video je namenjen temu, da se malo vprašaš, kako živiš. Dejstvo je, da smo čisto vsi enaki. Ja, vsi smo enaki. Vsi smo ljudje. Vsi imamo telo. Vsi imamo neko dušo, bitje, neko energijo. Vsi lulamo, kakamo, jemo in spimo. Tle smo vsi enaki. Ok? Vsi imamo neko družino, ogromno stvari je, kjer smo enaki v temu, da to imamo. In hkrati smo povsem različni, ker naša telesa niso čisto identična. Ja, imamo vsi telo, a to telo je vsako drugačno. In tako enako je naša mentaliteta, naše želje, kaj si želimo, kaj je za nas pomembno, kaj ni pomembno. In v vsej tej zmedi, katere smo bili deležni tudi glede na to, v katerem okolju živimo. Neko okolje bivše Jugoslavije, vsi enaki, vsi enakopravni, kjer se je ustvarjalo načrtno in spodbujalo to mentaliteto, da smo vsi enaki, da vsi lahko imamo vse. In to še vedno v našem DNK-ju, to še vedno tukaj prisotno v tleh. In hkrati, koliko to sploh ni res, koliko ne moremo biti vsi enaki, koliko je vsak od nas popoln unikat. Koliko smo čudoviti, posebni in malo nori hkrati v vsem tem, kar smo. In kaj, če ni nič narobe s tem? Kaj, če je čas, da začnemo res spoznavati, kdo smo, kaj smo, kaj si mi želimo, kako mi razumemo stvari, kaj mi verjamemo, kako mi vemo, da se lahko nekaj zgodi za nas. In začnemo izbirati to. Kaj, če ne rabimo več ponavljati za drugimi, povzemati, kar drugi rečejo? Kaj, če ne rabimo več delati po navodilih? Kaj, če lahko sledimo in zaupamo sebi, našemu vedenju? In če ti v sebi veš, da je boljše zate, da narediš nekaj, da izbereš nekaj točno na ta način, kakor pač imaš v mislih, naredi to, zaupaj si. Ne več delati po navodilih, ne več delati tako, kot so te naučili, kot so rekli, da moraš. Naredi tako, kot ti veš, da je prav. Okay. Seveda tukaj ne govorimo temu, ja zdaj kar ustreli soseda, ker ti gre na živce, valjda smo tle, dajmo biti odrasli. Okay. Govorimo temu, ko ti si naučena, da moraš nekaj izvajati, točno na določen način, ker samo tako je pravilno izvajanje tega. In ti veš, da je zate boljše drugače, ker je hitreje, bolj enostavno, bolj sproščeno, ker tako se več ustvari, poslušaj se in naredi to. Tako da, dej zdaj res si vzami danes, jutri, teh nekaj dni časa in dej si malo tekom dneva, ko se bojo stvari dogajale, poglej, aha, kaj? Res izberem tako, kakor si jaz, želim, kakor jaz vem, da je prav. In kaj naredim? Avtomatsko, kaj naredim, kakor so me naučili, kakor je rekla, ne vem, mama, da je prav, kakor je rekel, ne vem, oče, sosed, učitelj, kakor so rekli, ne vem, na televiziji, ok? In morda si zapisuj to, ali si zapomni se v glavi, če imaš to kapaciteto, in potem konc tedna daj malo pejdi skozi in poglej, kaj je čas, da lahko zdaj začneš spreminjati. In izberi eno stvar, ne rabi vse naenkrat. Izberi eno stvar in zavestno se tega loti in začni to spreminjati. In ko se bo to začelo dogajati, za karkoli gre, da se spomni in naredi tako, kot ti veš. In ful bom vesela feedbackov, da mi sporočite, kako je to za vas pomagalo, kaj je to spremenilo v vašem življenju. Ne rabite javno objavljati, lahko mi zasebno pošljete, če želite. Rada imam feedbacke, zato ker vem, da stvari res je možno spremeniti in koliko mi daste nek feedback, vidim, da ste res to naredili in da ne delam v prazno vse te videe. In če vam je bil video všeč, bom valjda vesela, da ga všečkate in podelite s komorkoli začutite. Naredite si lep dan. Čau, čau.